Rečeno nam je bilo, da je neprivlačno, grdo, da smo stare, ampak nič od tega ni res. Z manekenstvom sem se začela ukvarjati pri 53 letih, tudi nastopam v javnosti. Obe mojih hčerki sta mi dejali, da komaj čakata, da bosta v 50-ih. Vse to se je zgodilo v času menopauze. Pomembno je, da te stvari počnete, ko vam odgovarja, in ne ko vam družba pravi, da bi jih morali. To je šele začetek.